Vili Resnik in Erosi, moja generacija, uživa v prazničnem studiu Radija Robin. Fantje, eter je vaš. Tam na obrižju ob Savi, tam so še vidno nekje dolge in glasne debate, vidno najboljši ljudje. Tam je mladost glej obstala, srečam jo še kdaj pa kdaj. In ko noč nalije spomine, takrat se spet vrnem nazaj. Moja generacija, dajte vina sladkega. Najboljši prijatelji v vinu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Moja generacija, najboljša generacija. Vsi smo rojaki, v srcu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Vsakle brez glavo hiti, a enkrat na leto vsi skupaj spet združimo grla in dlani. Pesem zapojemo glasno, tisto najlepšo od vseh. Za vse, kar bilo je in bo še, za vse, kar je dobro v ljudih. Moja generacija, dajte vina sladkega. Najboljši prijatelji v vinu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Moja generacija, najboljša generacija. Vsi smo rojaki, v srcu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Moja generacija, dajte vina sladkega. Najboljši prijatelji v vinu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Moja generacija, najboljša generacija. Vsi smo rojaki, v srcu enaki, na zdravje, ker tu smo doma. Vsi smo rojaki, v vinu enaki, na zdravje, moja generacija. Bravo, odlično, Vili Resnik in Erosi, dobrodošli v naši družbi. Katera je najboljša generacija? Zdaj bi morali imeti kozarce in nazdravljati najboljši generaciji. In najprej z Matejem besedo ali dve, Vili, če dovoliš. Ja, seveda, seveda. Ja, seveda, en lep dobro večer vsem poslušalcem Radija Robin. Še v našem imenu, imenu skupine Erosi in pa Vilija Resnika. Mislim, da Vili bi rekel, da je njegova generacija najboljša, ampak mi pa govorimo, da je naša najboljša. A gre malo bolj po primorsko? Ma kako? Pazi, ne moreš štajerc gor primorsko, dejo mi jo, ma kje še videl, ne. On se sicer trudi, ampak nažalost ne gre tako. Se pravi, najboljša generacija, vse generacije so oh in sploh najboljše, ampak fantje, a veste, da me malo skrbi? Od ljubezni in ljubic, zdaj le pojemo o domoljubju. Resnik, kaj se zgodilo? Ja, lej, pazi, pridejo leta in ljubezen gre, država, oziroma dežela pa še vedno ostaja ista. Tako da, ne, hecam se. Sej bojo tudi pesmi z ljubeznijo, ampak vse so večinoma napisane za ljubezen, za pač moški fanti, oziroma moški ženske in tako naprej. Ampak, lej, pač mora biti, da daje tudi kaj drugačnega, malo bolj takega, da se zavedamo, da živimo v eni taki prekrasni deželi, kjer imamo vino, jemamo šalam, jemamo pršut, ma kaj nam fali?
Ampak, če govorimo pa o ljubezni, ne, bi ti nadaljeval, kako naj bogovi slišijo, ali kako? Ma ja, ma dobro, to smo peli in bomo še peli, tako da ni problema. Tudi to pride, še pride, tako da ni problema. Kako ste se pravzaprav pokonektali, ne? Vi trije tako uglajeni, ne? Tako resni, tako... resnik, zabavljač, glasbena legenda mu pravijo. Kako ste se ujeli? Ja, v bistvu moram reči, da to je bila ena naša najboljša kombinacija, se mi zdi, ker ko smo bili mi na sestanku, ko smo se dogovorili za pesem, ki je prišla, bila je ideja, bo ali ne bo, in mi smo se nekako začutili in bom rekel, Vil je čisti norc, po domač povedano, mi smo bolj umirjeni, bolj malo lepše oblečeni, ampak smo rekli, gremo skupaj v sodelovanje in ratala je generacija. Pazi. Ponarodela skoraj, da. Ja, ta pesem je bila v bistvu res zelo predvajana. Še vedno je, vidim, ko nastopamo, čeprav je pač nastopil manj, vidimo reakcijo ljudi, kar je najbolj pomembno za glasbenika. Jaz kot glasbenik 30 let, da ljudje še vedno želijo slišati to pesem oziroma pesmi moje, je to za mene največje presenečenje. Glede tega bom pa rekel tako, res, ko smo se dobili prvič, je bilo strašno nerodno, ker so bili zelo resni, še vedno so zelo resni in potem se rečejo mene in se ljudje spremenijo. Ne vem zakaj, ampak mogoče je to dobro, no? In po moji generaciji je nastala še ena moja dolina. Ja, moja dolina. Zdaj me ljudje sprašuje, kaj bo seveda tretja pesem. Moja. Ali bo mogoče moja žena? Mogoče, ne vem, ampak... Ali pa moja tašča. Ja, tudi lahko. No, to pa je ena taka pesem, ki smo videospot, posebej videospot posneli na tem koncu Primorskem, oziroma ta del Slovenije. Vipavske doline. In moram reči, da sem prav vesel in ponosen, da smo lahko tudi ostalim Slovencem pokazali, kako je lepa ta dolina, v kateri obstaja vse, kar rabimo. Edino, kar mogoče, eni bo rekel, seveda Štajerci bo rekel, ima veter, ne rabimo, burje ne rabimo, pa vendar nekaj pa res, če ni burje, potem pomeni pršuta ne bo. Ampak se vseeno radi zapeljete Štajerci na primorski konec, ne? Odlično. Jaz bom rekel, kar v imenu vseh Erosje bom povedal, da mi imamo najrajši temno, črno primorsko vino in pršut in zaradi tega se večkrat vračamo sem. En je rekel nekaj, da pa če izgubil je Primorke. Tudi Primorke morajo biti poleg. Nekaj jih je bilo tudi v videospotu, čeprav je bilo v videospotu veliko znanih glasbenikov. Zdaj ne vem, na kakšen recept ste šli, ampak brala sem, ne? Kdaj veš, da si res zvezda? Kdaj veš, da si zvezda? Poznate, ne? Poznamo. Ko Jan Plestenjak, ne? Ja, nastopa v videospot, bil je resnik oziroma od Erosov. V drugem planu. Tako. No, to je bil res hec in dobra stvar, bom rekel, smešna. Pa vendar, dobro, jaz se štejem v čas, oziroma vsi se štejem v čas, da smo dobili vse te glasbenike na kupu, da so prišli vsi v bistvu na eno tako stvar, ko smo to snemali. Moram povedati, da sem rekel, jo, na katerem dogodku sem, da so vsi glasbeniki tam. Kaj to pomeni? Ne, jaz sem danes tukaj, zato da posnamo videospot in sem si štel čast. Zabavali ste se. Tako, res je. Ste pozabili na korono, ne? Tako, ja, ne, pazi, testi so bili, ampak bom rekel, dejansko je pa nekaj res, da... Alkotesti? Ne, tudi. V bistvu na koncu, v zadnji kadri, kdor še ni pogledal našega spota skupnega, zadnji kadri so res resnično pristno zaigrani, ker smo se imeli res lepo. Imeli smo hrano, pijačo in debata je stekla v celotni družbi. In tudi moram povedati, da so glasbeniki, čeprav sem mi rekel, fantje, ni treba zapeti nič, ker zdaj snemam spot, ne so izrazili željo. Vem, da je Jan hotel zapeti eno pesem in je zapel in tako lepo. Moram reči, da me je prav presunil, da sem bil ponosen na to, da smo prišli na ta konc Slovenije, da sem jim lahko pokazal, kako je lepo tukaj in kako imamo dobro, konc koncov, hrano in pijačo, da ne bom delal kaj reklame preveč. Zdaj bova kar skupaj rekla, vedno dobrodošli Erosi pri nas, da boste veliko krat peli na koncertnih odrih, tudi dalmatinske, ne, ki jih imamo tudi Primorci radi, pa tudi sicer. Tako da zdaj bomo vsi skupaj zapeli Mojo dolino, se zabavali. Povejta samo še, kaj si želita v letu, ki prihaja, v letu 2022. Razen koncertov, zdravja in ljubezni. Zadnji smo snemali vodajo, pač novo leto vodajo in moram reči, seveda želim vsem Slovencem, Slovenkam, čim več veselja, ljubezni, predvsem zdravja. Ampak želim si, da bi nam novo leto prineslo tudi več spoštovanja do sočloveka. To smo zgubili in to pa je hudo. In več spoštovanja do tega, do svoje lepe države Slovenije. Matej? Jaz bi pa rad povedal, da zdaj v tem obdobju si vsi želimo zdravja, ampak jaz bi vse
vse rad nagovoril. Pridite na koncerte, drugo leto bo vse, vse drugače, vse po starem in koncerti bojo in mi obljubljamo, da se vidimo na velikih odrih. Zdaj le na Robinovem odru, ampak srčno. Za vas, drage poslušalke in poslušalci, Moja dolina, Vili Resnik in Erosi! Po svetu hodil sem dolga leta, srečaval tujce okraj meja. A le dolina, ti moja lepa, tu je življenje in tu sem doma. Po svetu nisem našel ničesar, a tukaj našel slovensko dekle. Dal se mi prstan, dal svojo dušo, ona pa sebe in svoje srce. Oh, ti moja dolina, dom dobrega vina, tu pesem doma je in dobri ljudje. Ti moja dolina, zelena dolina, prijatelji moji, vsi za vse. Ti moja dolina, srce Slovenije. Radio Robin, Vili Resnik in Eros v živo. Neverjetno, dragi prijatelji, mi smo tukaj z vami. Lep pozdrav vsem gledalcem, ki so danes tukaj. Bravo. Po svetu hodil sem dolga leta, a moja mama rekla mi je, nar te ne greje, nar ne pokvari, šteje le duša in tvoje srce. Nar te ne greje, nar ne pokvari, šteje le duša in dobro srce. Ti moja dolina, dom dobrega vina, tu pesem doma je in dobri ljudje. Ti moja dolina, zelena dolina, prijatelji moji, vsi za vse. Ti moja dolina, srce Slovenije. Tukaj samo se srečen lahko, tukaj vsi smo objeti nocoj. Tukaj samo se srečen lahko, tu sem rojen, tu postaral se bom, in kjer mi tako lepo. Ti moja dolina, dom dobrega vina, tu pesem doma je in dobri ljudje. Ti moja dolina, zelena dolina, prijatelji moji, vsi za vse. Ti moja dolina, dom dobrega vina, tu pesem doma je in dobri ljudje. Ti moja dolina, zelena dolina, prijatelji moji, vsi za vse. Ti moja dolina, srce Slovenije, srce Slovenije. Radio Orbe.